Evo nas. Meni je okidoki, igrajo se otroki direktno med bloki, in res vsi fajni so, ko grejo iz blokov direktno še do Ljubljanico. Kam danes bus nas pelje, direkt ste petko v Štepanjsko naselje. O vrbo srčno drago selo za običajno. Par la violence de leur âge, maître puissant qui l'exécute. Tek brže okrećemo pete, brže jer mrak se već oko nas plete.